krajani odločno proti trasi daljnovoda. Tudi višje sodišče v prid Škofci. Po poteh trapistov. Lepo pozdravljeni. Belokranci že desetletja opozarjajo, da je v Beli krajini oskrba z električno energijo nezanesljiva in da je nujno potrebna izgradnja dodatnega daljnovoda od Črnomlja do Kočevja. Pred dvema letoma se je končno premaknilo, a so predlagane trase načrtovane izgradnje daljnovoda za krajane nesprejemljive. Prvima dvema različicama predlagane trase so nasprotovali krajani Doblič. Zato so pripravljavci državnega prostorskega načrta daljnovod preusmerili v dolino proti selam pri Otovcu in Rožancu, čemu nasprotujejo krajani šestih naselij. Mi se bomo borili proti tej trasi. Mi mislimo, da je vsiljena, zdaj od koga vsiljena ne bom komentirala. Kot pravijo, jih najbolj jezi, da so šele na javni razgrnitvi izvedeli, da je stroka traso premaknila v njihovo dolino in bili obveščeni. Da smo krajani za, čeprav nismo nikoli do sedaj bili niti obveščeni o tem. Takšnega podcenjevanja ljudi, kakor je tle izigranja, kakor smo ga tukaj doživeli, jaz še nisem doživela. Krajani, ki so ustanovili civilno iniciativo in zbrali več kot 200 podpisov peticije, imajo veliko pripomb na pripravljeno študijo variant, ki opredeljuje traso po njihovi dolini kot najustreznejšo in najcenejšo. Čeprav dela nerazumljivo velik ovinek in je najdaljša, po mnenju krajanov pa tudi najdražja. Potem je zelo velik moment obremenitev okolja in te ozke doline, nekje v širini 300 metrov, ki je že obremenjena z obstoječo infrastrukturo, cesto, železnico, daljnovodi, vodovodom, tako da smo dejansko zelo obremenjeni. V dolini, ki se ponaša z mnogimi kulturnimi naravnimi znamenitostmi, pa se bojijo tudi dodatnega elektromagnetnega sevanja. 30 hiš bo na oddaljenosti 200 metrov. Mi smo prešteli samo na tem območju otroke. 46 mladoletnih otrok bo pod sevanjem tega daljnovoda. In še veliko pripomb so nanizali krajani, ki odločno zahtevajo, da se traso skozi njihovo dolino umakne iz vseh nadaljnih postopkov. Postopek je bil pravilno izpeljan in dela so bila oddana v skladu z zakonom o javnih naročilih, je danes še enkrat več poudaril žužemberški župan Franc Škufca, ki se je moral v zvezi s pokablitvijo 20 kilovoltnega daljnovoda na območju industrijske cone zaradi ovadbe opozicijskega svetnika Jožeta Zupančiča zagovarjati tudi pred sodiščem in bil po obširnem dokaznem postopku oproščen krivde. Po obtožnem predlogu naj bi Škufca leta 2007 po vnaprejšnjem dogovoru in brez izvedbe postopka javnega naročanja oddal gradbena dela za pokablitev električnega daljnovoda družbi CGP iz Novega mesta, hkrati pa naj bi odredil tudi vpis lažnih podatkov v uradne listine. Da ni šlo za vnaprej dogovorjen dogovor, župan ostro zavrača, to pa je ugotovilo tudi sodišče. Nikoli to jaz osebno na nobenem ali majhnem ali na velikem projektu, na majhnem ali na velikem razpisu nisem še sodeloval v komisiji do sedaj in verjamem, da tudi nikoli ne bom. Oprostilno sodbo sodišča je pričakoval tudi Škufčev zagovornik Borut Škerl, saj so bili po njegovem mnenju vsi očitki proti županu neutemeljeni. Konec januarja je sklepe okrajnega sodišča potrdilo tudi višje sodišče v Ljubljani, še dodaja. Organi, ki so se ukvarjali s to zadevo in osebe, ki so podajale kazensko ovadbo in tudi podajale dokumentacijo v spis, so nastopale nestrokovno, laično in se je videlo, da ne poznajo gradbenega prava, da ne poznajo postopkov javnega naročanja. Tožilka je županu med drugim tudi očitala, da dnevni gradbenih del kaže drugačno sliko, vendar je Škufca pojasnil, da je CGP tam opravljal tudi dela za gradnjo bencinske črpalke. Tudi iz fotografij, ki so bile dane kot dokaz o nepravilnostih, je jasno vidno, da nikjer ni videti nobene cevi, ki je bila za pokoblitev, vidi pa se seveda konstrukcija, ki je za bencinski servis. Takšne neutemeljene ovadbe močno kazijo podobo in razvoj občine, je še dodal Škufca, ki je bil v zadnjih letih zaradi zlorabe položaja ovaden že več kot 20-krat, a na koncu vedno oproščen krivde.
Rado Jabornik je novi direktor občinske uprave občine Dolenjske Toplice. Tako se je po tehtnem razmisleku odločil župan Jože Muhič, ki upa, da je imel tokrat več sreče pri izbiri kandidata. 50-letni univerzitetni diplomirani inženir kmetijstva bo na direktorskem stolčku zamenjal Majdo Gazvoda, ki je bila skoraj leto dni vršilka dolžnosti. Javorniku vodenje občinske uprave ni tuje, po vtisu, ki ga je pustil, pa je po besedah župana prekašal ostale kandidate. Bil je že direktor občinske uprave nekaj let v občini Trebne in nekaj let tudi upravljal druge funkcije tam. Mogoče se ga spomnite tudi iz tega, da je bil kandidat za župana v občini Ivančna Gorica. Na razpis, ki se je iztekel sredi februarja, se je prijavilo 28 kandidatov, a polovica od njih ni izpolnjevala pogojev ali pa so poslali nepopolno vlogo. S preostalimi je Muhič opravil razgovor, na podlagi katerega je v drugi krog izbora povabil 5 kandidatov. V drugem krogu sem pa prosil za pomoč direktorjev občinskih uprav naših sosednjih občin. Oni so pač bolj doma na področju delovanja direktorja občinske uprave, kot sem pa sam. Svetovali so mi potem dva izmed teh 5 najboljša. Muhič je izbral Javornika. Na občini poudarjajo, da so postopek izbire izvedli natančno po določilih zakona o javnih uslužbencih, zato upajo, da pritožb ne bo in da bo izbrani kandidat lahko z delom začel v najkrajšem možnem času. Le nekaj mesecev potem, ko so škocjanski občinski svetniki sprejeli ključen občinski dokument, letošnji proračun, je ta že doživel prve spremembe. Nekoliko nižji so ponovem tako prihodki kot odhodki, ključen razlog za prvi rebalans, ki so ga svetniki potrdili z 9 glasovi za in 1 proti, pa je predvidena izgradnja kanalizacijskega omrežja v Grmovljah. Za približno 600 tisoč evrov vredno naložbo je občina že pridobila gradbeno dovoljenje, pojasnjuje župan. Sedaj pa je priložnost, da kandidiramo na 8. javni razpis in seveda smo morali imeti postavko kanalizacije Grmovlje, to je tudi pogoj za kandidiranje. Zaradi tega smo se odločili že tako hitro za rebalans proračuna. Kljub spremenjenim, nekoliko nižjim prihodkom in odhodkom proračun ostaja razvojno naravnan. Naložbam občina namreč namenja skoraj 5 milijonov evrov. Prihodkov je mečken več kot 7 milijonov evrov, enako tudi približno odhodkov. Glede na to, da imamo še določena sredstva na računih, ne bi bili odhodki za nekje 200 tisoč večji kot prihodki. Ključna naložba še naprej ostaja komunalna ureditev GTC-ja, precej skoraj 700 tisoč evrov bo občino stalo vzdrževanje in gradnja občinskih cest. 500 tisoč evrov manj pa je na proračunski postavki hidravlične izboljšave Dolenjskega vodovoda. Ker pač odločbe še ni in pač tudi če pride, bo manjši obseg del, kot se je predvideval že v letu 2013. Nerazumno odlašanje ministrstva, kot ga je označil Kapljar, pa je vendarle dobilo tudi začasni epilog. Evropskega denarja za naložbo, pomembno za 5 dolenjskih občin, tamkajšnje gospodarstvo in kar 60 tisoč prebivalcev, kot je odločilo ministrstvo, zaenkrat ne bo. Pot trapistov je 12-kilometrska pot s startom v Brestanici in ciljem na gradu Reichenburg s številnimi umestnimi zanimivimi postojankami. Na tej poti so udeleženci pohoda spoznali bogato zgodovino teh krajev. Najprej so začeli z božičnimi pohodi z baklami na Brestaniški grad, zdaj pa so ta pohod uvrstili tudi v redno letno ponudbo posavskih pohodniških poti. Ob navdušenju ljudi nad rekreativno dejavnostjo kolesarjenja in pohodništva in za otvoritvijo novega gradu na gradu Reichenburg smo se odločili, da počastimo tudi ta jubilej z otvoritvijo poti. Trapisti so zelo zaznamovali zgodovino Brestanice. Predali so veliko zanimivosti na ta grad, naredili so čokoladnico, izvrstne čokolade, ki so dobile na Dunajskem dvoru naziv Imperial, delali so čudovite sire. Trapisti so v Brestanico med drugim pripeljali cepljene vinske trte, prvi traktor, prvi vodovod in prvo hidroelektrarno. S pohodom po poteh trapistov pa so tudi odprli posavski pohodniški festival. Torej gre nekako za neke nove vsebine, ki jih želimo pridobiti z tematskimi potmi v Posavju in seveda privabiti turiste, da na naši destinaciji preživijo dlje časa. V sklopu festivala bodo izvedli 37 pohodov.
tematsko različne, vsebinsko pa zelo bogate. Torej, nekatere se navezujejo na kulturno dediščino, nekatere na naravno dediščino, nekatere na vino in sonce, druge spet na rože in tako naprej. Tokratnega pohoda po poteh trapistov se je udeležilo približno 70 pohodnikov. Sredina za mnoge najlepšega meseca bo v Metliki v novič v znamenju vinske vigredi. 32. po vrsti bo v Metliko, tako se nadejejo v prireditvenem odboru, 16., 17. in 18. maja privabila več tisoč obiskovalcev od blizu in daleč. V Metliki so veseli, da jim je kljub krizi uspelo vigrad ohraniti v okvirih iz prejšnjih let. Hrana, kultura, degustacije, vin, športne prireditve, izobraževanja, vse to je del vigradi, rdeča nit pa so seveda belokranska vina. Predvsem iščemo neko povezavo med hrano in pijačo, hrano in vinom in letos smo tu našli eno zgodbo za špargli, kar nekaj pridelovalcev oziroma kmetov se ukvarja za pridelavo špargljev in tukaj bomo zdaj iskali neko najboljšo kombinacijo špargljev in samega vina. Letos so na ocenjevanje prejeli 283 vzorcev vin, kar je nekoliko manj kot lani, tudi letos pa so izbrali 5 šampionov vigredi. Sicer pa so vina, več kot 200 jih bo moč pokusiti, kljub zahtevnemu letniku 2013 odlična, zagotavlja vodja ocenjevanja. So vina predvsem sveža, pri belih vinih so izstopali sovinjoni z sadnostjo, z pristno cvetico, pri rdečih vinih so bile pa odlične modre frankinje. Na vinski vigredi bodo med drugim okronali tudi novo kraljico metliške črnine. Martina Bahor bo krono predala Janji Hozner. Veliko sem naredila na področju promocije same metliške črnine, saj sem steklenico metliške črnine res ponesla skoraj vsak delček Slovenije. Se mi zdi, da je moja glavna naloga ta, da bom čim bolje simbolizirala Belo krajino, vinarstvo, vinogradništvo, vina, tudi turizem Bele krajine. Tridnevno prireditev bodo, kot vsako leto, zaznamovali različni glasbeni gostje. Letos so povabili tudi dve skupini z Hrvaške. Nagrado Otočec bo 7. junija zvečer vrhunski glasbeni dogodek, obljubljajo Nina Badrić in New Festival Orkestra. Ena izmed najvidnejših hrvaških pevk bo namreč tam nastopila na koncertu zmešano slovensko-hrvaško zasedbo uveljavljenih glasbenikov. Gre za prvi veliki celovečerni koncert Nine Badrić z orkestrom. Kot pravi pevka, bo to zanjo velik izziv. Vjerujem, da će biti fenomenalno. U ovom prostoru pod vedrim nebom uz simfonijski orkestar, New Festival orkestar, Nina Badrić i Ante Gelo kao moj suradnik, jedan koji će biti kao muzičar istaknut na sa mnom na pozornici. Mislim da će publika uživati, a vjerujem da ćemo mi uživati maksimalno. Glasbene uspešnice iz bogate več kot 20-letne karijere hrvaške pevke, ki jih je za orkester priredil Peter Urek, bodo na Otočcu zazvenele v popolnoma novi preobleki. Preobleka ne pomeni predvsem neko nasilno sodobno izvedbo njenih starih hitov, ampak zgolj uplemenitenje njenih pop hitov, ki jih pravzaprav cela nekdanja Jugoslavija pozna v neki bolj orkestralni klasični zasedbi. Izvrstna vokalistka bo pop in klasično glasbo prepletla z orkestrom, sestavljenim iz priznanih slovenskih in hrvaških glasbenikov. Gre za glasbenike, ki so aktivni v skupinah Laibach, tak primer je Janez Gabrič, bobnar. Po drugi strani imamo zraven izreden temelj na basu, to je Jani Hace, sicer znan kot basist skupine Sidarta. Ter mnogi drugi uveljavljeni glasbeniki. 16-članska zasedba orkestra je sicer že začela vaje, ki jih bo nadaljevala po vrnitvi Badričeve z turneje. V tem tednu se namreč z Oliverjem Dragojevičem odpravlja na sklop 15 koncertov po ZDA in Kanadi. Glasba očitno ne pozna meja, ljudje pa si jih velikokrat postavljamo kar sami. Hvala za vašo pozornost in lep večer vam želimo.